V Londonu je vse. Kultura, nočno življenje, hrana, moda, nogomet in tudi judovska skupnost. Kar precej velika. Okoli 150 tisoč judov, kar je približno polovica vseh v Veliki Britaniji, živi med Enfieldom in Brixtonom. Medtem ko se v središču mesta morda počutijo varno, se v judovskih četrtih počutijo kot lahka tarča za antisemitske skupine v mestu. Napadi naraščajo z neverjetno hitrostjo, britanska vlada pa ne naredi dovolj. Število ljudi, ki se selijo v Izrael, se stalno povečuje. Postavi mi vprašanje, živijo! Delamo projekt o mestu, o Londonu in o odnosu med Londonom in Izraelom. In rad bi vedel, kaj misliš o tem. Izrael? Svobodna Palestina, brat, svobodna Palestina. Šalom, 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 šalom. v redu, šalom. Šalom. Gremo. Rad imam Izrael, rad imam vse. Vsi smo brati in sestre. No, To nikomur ne pomaga, kaj ne? Razen denarja. Kako se počutite glede tega, kako Britanci gledajo na Izrael? poskušam ugotoviti, ampak ste mi vzeli mikrofon. V redu. In točno tako je tudi v politiki, fantje. Doma. Pred približno 2 letoma, 24. avgusta, sem prejel e-pošto. Povabili so me, da sodelujem na taboru za pisanje pesmi, ki bo potekal v Walesu. Pridem tja, neka velika koča. Prosim voznika, ki je bil z mano, naj mi pomaga preveriti, če sem na pravem mestu. Naletel sem na 3 orjake, ki so se spravili name in tako so me pravzaprav napadli. Tudi mene so vklenili in me prevezali na nekakšen umivalnik, na nek radiator, ki je bil na steni. Na srečo, ker je voznik vstopil z mano in mu je uspelo pobegniti, so razumeli, da če je vozniku uspelo pobegniti, bo verjetno poiskal pomoč. Po nekaj minutah dvignem glavo in vidim, da tam ni nikogar. Tako sem videl, da se lahko dvignem, da se lahko osvobodim. Začnem tako hoditi ven po poljih, tam v Walesu. Skrijem se tam za neko zapuščeno kočo in pokličem na pomoč in to je bil zelo, zelo težek trenutek v življenju. Nisem bil prepričan, da bom to preživel, recimo tako. Na začetku je policija rekla, da so me hoteli samo ugrabiti, pobegati in poskušati izsiliti denar, a s časom so vedno bolj poudarjali, da je bil tam tudi nacionalistični motiv. Sobota popoldne in Altans Park, tukaj vidite ime, to je nenavaden primer v Londonu. Pravzaprav smo tukaj na velikem kolesarskem dogodku za Palestino. Dogodek za vso družino, otroke, odrasle. V bistvu okoli 150 kolesarjev, ki prihajajo iz vsega Londona in se zbirajo tukaj v Altans Park na dogodek za Palestino. Pomagam pri prodaji peciva. Zbiramo denar za družino v Gazi, ki potrebuje vodo. Tako da, ko se je zgodil 7. oktober, smo se veliko dejavneje začeli udeleževati vseh nacionalnih demonstracij. Udeleževali smo se kolesarskih voženj in bili glas za Palestince. Da ustavimo genocid, da ustavimo etnično čiščenje. Izrael zato že desetletja ni bil poklican na odgovornost od tiste noči. Palestinci vpijejo in vpijejo, ter poskušajo to storiti na miren način. Poglej, posluša. Britanski mediji so zelo kritični do nas. To niso samo lokalni mediji, temveč tudi mednarodni. Torej ima to vpliv na ves svet. Veliko ljudi zamenjuje izraelske in danske ljudi. Torej, veš, to je nekako, veš, nevedno, resnično. Ampak hkrati pravim svojim judovskim prijateljem, naj bodo bolj glasni. Ampak to je malo podobno obtoževanju žrtve. Včasih moraš vstati in pokazati, kdo si. In če tega ne storiš, se zgodi holokaust. Tako pride do Hitlerja. Groza je bila, kar se je zgodilo 7. oktobra. Ampak včasih moraš ob strašni tragediji pokazati ponižnost in sočutje. Ni lahko. To, kar počnejo, in izvajanje genocida ni odgovor. Šomrim je organizacija, ki jo v celoti financira skupnost. Tam smo, da pokažemo prisotnost in da zapolnimo vrzel, dokler ne pride policija. Kako pogosto prejmete klic? Vidite. Klici, rekel bi, da jih je približno 5 na dan. Giblje se med 5 in 8-krat na dan. Ljudje kričijo po ulicah Heil Hitler, naj živi svobodna Palestina, ubijte Jude. To je eno najbolj judovskih območij v Londonu, soseska Golders Green. Košer lokali na vsakem vogalu, približno 3000 judovskih družin v tej soseski, ki je postala žarišče antisemitskih incidentov. To je kavarna.
Imamo pekarno, imamo pizzerijo, to so vse košer restauracije, glavne tarče brez varnosti. Tukaj imamo svež humus. Nekaj dni po 7. oktobru popršili so most tukaj zadaj z napisom Palestina. Bila je tudi incident, ko so vrgli plinsko jeklenko na vrata, pravzaprav so vrata razbili. Po drugi strani pa lahko rečem tudi, da sem prejel toliko pisem od ljudi, ki niso Judje in so v ovojnici poslali denar, nekaj, česar še nikoli nisem videl. Manj se je to čutilo takoj po 7. oktobru, razen nekaj incidentov, ki so se zgodili. Ampak mislim, da se s časom občutek antisemitizma, ki nasplošno narašča, čuti tudi tukaj, vsekakor povedal bom. Našim mogišem. Po ulici se svojo judovsko identiteto počutijo manj varne. Ali tudi vi delite to mnenje? Da, vsekakor. Med 7. oktobrom in pohodi, ki so se tukaj dogajali vsak teden, je to nekako legitimiralo sovraštvo do Judov. In vlada je potrebovala dolgo časa. Mislim, dobesedno je moralo biti Golders Green večkrat tarča požiga, da so se prebudili. Prišel je iz podzemne postaje sem in na koncu zabodel enega izmed ljudi. Takoj pa šel vse do sem in tukaj pri avtobusni postaji je bil judovski moški. In tukaj ga je napadel. Ne. Kar bi si želeli od policije in vlade je, da bi primerom sledili do konca. Nadaljnji postopek potem je precej šibek in ga je treba okrepiti. Sorry, tirani, vendar se potem nič ne zgodi. Naše delo je vse pogosteje tarča terorističnih organizacij. Srečali smo se z Gideonom v njegovi pisarni v Londonu. Zelo mu je pomembno, da nihče ne ve, kje se nahajajo, zaradi njihovega boja proti antisemitizmu v zadnjih letih. Pred menoj je bil palestinski shod. Ko sem začel prečkati cesto, sem najprej začutil roke na sebi. Nato pa sem ugotovil, da me policist vleče nazaj na pločnik. To je propalestinski shod. Skrbi nas, da bo vaša prisotnost tukaj razjezila te ljudi, zato vas bomo morali aretirati, če boste ostali tukaj. Povedali so nam, da so te shodi varni, da so bili miroljubni. To je bil zame popoln dokaz, ampak to je bila laž. Iskreno, bilo je precej ogabno. Ne samo to, imate tudi sira Marka Rowleya, načelnika metropolitanske policije, ki pravi, da dejansko podpira, kar je tisti policist naredil. Šli so sredi noči, okoli 23 zjutraj, in pritekli sem gor s kanistri za bencin. Tukaj, na tem mestu, je pred 5 meseci udaril teror. Gre za to, da je tukaj prišla skupina. Polijejo bencin po reševalnih vozilih organizacije Ihud Hatzalah in jih dejansko zažgejo. Eno od njih celo eksplodira in pade na sinagogo, ki se nahaja prav tukaj v bližini. To je bil pravi teror in tesnoba. Ljudje niso mogli verjeti, kako nizko lahko nekdo pade, da napade reševalno službo. Nažalost je policija potrebovala 25 minut, da je prišla. Več kot 25 minut. In to ni dovolj dobro. Pravzaprav si prišel do 40. dne, pravzaprav do dneva spomina na Hasana Ben Alija. Vsak, ki poje njegovo pesem, omenja ta dan. Naprimer, to, kar tukaj kažeš, Husnat al-Rasul, je iranska verska ustanova v Londonu. To ni nedolžna ustanova. Al-Imama financira Iran. Verska ustanova omogoča, je orodje, ki Iranu omogoča delovanje. Samo za nadzor nad šiitskim prebivalstvom. Zelo se trudijo poudariti svojo nedolžno dejavnost. Tam boš videl dobrodelnost, vse to je na koncu razumljeno kot iransko in to je infrastruktura, ki Iranu omogoča oporo v Veliki Britaniji. Vidiš ta Lul-el-B Prem, to je pravzaprav največja iranska nevladna organizacija na svetu. Pravzaprav jo vodi Hajatolah Ramazani, ki ga imenuje vrhovni vodja Irana. V zvezi s tem pravi še nekaj.
Omenjaš mladino. Vlagajo v sposobnost pranja možganov mladih šiitskih pripadnikov, ki so potem zvesti tako Iranu kot revoluciji. Res je, da ne boš videl, da bi odkrito pozivali k terorizmu, ampak to je tisto, kar imenujemo omogočajoča infrastruktura, ki Iranu omogoča oporo v teh šiitskih skupnostih po vsem svetu. In če bodo na koncu potrebovali operativno dejavnost, bodo prav tam iskali. Ta dogodek poteka na Speakers Corneru v Hyde Parku, kraju, ki je najbolj povezan s svobodo govora. Pred trenutkom so nas skoraj prepričali, da gre za nedolžen dogodek, potem pa smo zagledali to zastavo. Islamska republika Iran, kaj ne? Iranska zastava. Mi iranske zastave. Ni druge iranske zastave. Nobene druge zastave. Ali lahko vprašam, kakšna je povezava s tem dogodkom? Oprostite. Kateri kanal? I24 News. I24 News. Kaj pa vaša legitimacija? Legitimacije. Imamo legitimacije. Šele po snemanju smo opazili, ruta, ki jo je ta oseba nosila. Rdeč napis omenja 40. dan, vendar bodite pozorni na figure ob strani njegove glave. Na prvi je Qasem Soleimani, nekdani poveljnik enote Quds, ki so ga ubili Američani. Na drugi strani Ali Hamenej, nekdani vrhovni vodja Irana. Prof na Komitrakim. Iz območja in sporočil, če sta tukaj dva delca, ki nas spremljata. Kaj? O čem govoriš? Ta vlada niti ne omenja veliko vprašanja islamističnega ekstremizma. Z ekstremizmom se ne sme politizirati. Poimenovati ga moraš, moraš se ga lotiti. Kaj se zgodi, ko se z ekstremizmom politizira? Ekstremizem raste. Ljudje se ujamejo v ideologijo. Ljudje mislijo, da je to normalno. In Charlie, tisti. V Londonu živi 150 000 Judov in velika večina se bo strinjala, da se je Velika Britanija spremenila. Država, ki je dolgo podpirala Izrael, je morda prijazna do izraelskih turistov, vendar se svojo tišino služi kot rodovitna tla za elemente, sovražne Izraelu, da se ukoreninijo. In Judje imajo občutek, da se nimajo na koga obrniti. Mislim, da je bilo v judovski zgodovini že velikokrat čas za odhod. Če Združeno kraljestvo pade in postane kraj, kjer Judje ne morejo več živeti, je to popolnoma obsodbe vredno in grozno za Zahod kot celoto. In mislim, da še nismo povsem tam.